Dober večer, dragi otroci. Dobrodošli v čarobnem trenutku pred spanjem, kjer se resničnost prepleta s pravljico. Vsak večer, ko se zazrete v nebo in prisluhnete zvezdam, se odprejo vrata v čarobni svet. V svet, kjer se razvija čisto nova zgodba. Zgodba polna čarobnih bitij, čudovitih dežel ter nepozabnih pustolovščin. Udobno se namestite, saj je čas za nepozabno potovanje med zvezde. Naredite globok vdih in počasen izdih. Smo pripravljeni? Danes boste prisluhnili pravljici z naslovom Pravljica o jesenskih plamenih. Nekega večera, ko je sonce zašlo za obzorje in so se na nebu začele pojavljati zvezde, je v majhni vasi stala stara hiša, obdana z drevesi, ki so se oblekla v tople jesenske barve. V tej hiši je živela deklica, ki je imela čarobno sposobnost. Lahko je videla svetlobo v srcu vsakega bitja. Vsako jesen, ko je narava oblekla svoje najlepše plašče, je deklica zbirala prijatelje, da bi skupaj ustvarili čarobna jesenska plamena. Ti plameni so bili prav posebni, saj niso bili le plamen, temveč simbol ljubezni, prijateljstva in topline, ki so jo delili med seboj. Nekega dne je deklica sklicala svoje prijatelje ter jim povedala o svojem načrtu. Vsak od vas prinese nekaj posebnega, je dejala. Nekdo lahko prinese suhe liste, drugi plodove, nekdo drug pa svoje najljubše spomine. Ustvarili bomo plamena, ki bodo osvetlili naša srca. Prijatelji so se zbrali in začeli prinašati vse mogoče. Sijoče kostanje, čudovita jabolka, dišeče buče in barvaste liste. Ko so vse skupaj zložili, so se plameni
začeli oblikovati. Deklica je na sredino postavila svečo, ki je simbolizirala njihovo prijateljstvo in vso srečo, ki so jo delili. Ko je sveča zagorela, se je okoli nje razširila topla svetloba. Zdaj pa si zamislite, je rekla deklica, da vsak od vas doda svoje srčne misli in želje. Tako bomo ustvarili ognjena plamena, ki nas bodo ogreli ter osvetlili naša srca. Vsak prijatelj si je vzel trenutek, da je pomislil na vse lepe stvari, ki jih je doživel. Svojimi mislimi je pihnil plamen, in z vsakim pihanjem je ogenj zasvetil še močneje. Plameni so se razplanteli v različne barve. Rdeča, zlata, modra in zelena. Vsak odtenek je predstavljal posebno sporočilo ljubezni, sreče in prijateljstva. V tistem trenutku so zvezde na nebu začele svetiti še močneje, kot bi želele prisluhniti njihovim željam. Deklica je pogledala svoje prijatelje in se nasmehnila. Ta plamen nas spominja, da smo vedno skupaj, tudi ko se svet zdi taman. Ko so se plameni umirili, so otroci začeli peti pesmi, ki so jih spominjale na srečne trenutke. Njihovi glasovi so se dvigali visoko, visoko v zrak, kot bi jih nosila jesenska sapica. Vsak smeh in vsaka pesem sta postala del čarobnosti te noči. Na koncu večera je deklica spregovorila. Spomnite se, dragi prijatelji, da prav vsakem izmed nas gori svetloba. Tudi ko pridejo težki časi, ko se nam zdi vse temno, lahko vedno prižgemo ogenj v svojih srcih ter delimo ljubezen s tistimi okoli nas. Nikdar ne pozabite na to. Dragi moji otroci, tudi vi nosite ta plamen v sebi. Tudi v vašem srcu žari ta ogenj. Prav vsakem izmed vas.
kadarkoli se počutite osamljeni ali zmedeni, si zapomnite, da ste del nečesa večjega. Vaša svetloba in vaša ljubezen sta dragoceni. Delite ju in plamen v vašem srcu bo vedno sijal. Zdaj pa s to svetlobo v srcu nežno zaspite.